je na vrata še ključ, ne to klete pa luč, pa smo rekli, Bog daj, da mi mošta bukaj. Čeben Štefan ga bo, no pa dva piskra su, pa še kruha kak krajc, pa par pečenih jajc. Jaz znarjo je križ, je v žepih drobiš, če pa postrigli bi nam, mi zapili bi vam. Prešli kosi, rodovce razmetat, pa seno suši. Po na jesen pa v les, bezpet prešli mi, v Andruje naprajt, ko vi nimate caj. Da postrigli ste nam, za tri krale pa spet vam pridemo pet. Na pavrah koroških je lušno živi, se nobeden ne brani, na mizo kaj de. Ja, dober večer, Bog daj, dragi zimski kosci. Bog daj, da bo jesen odoro večer, pa da v te tak špilali, da nam sploh ne odovcaj, pa da se nam sploh ne bo doma modilo. Dragi obiskovalci, dragi gostje, en prav lep zimski pozdrav vam prinašamo z Leš. In se vam že v vodu zahvaljujemo, da ste v takem številu prišli v našo družbo in seveda upamo, da se boste z nami imeli kar najlepše. Etnoskupina Zimski kosci Kulturnega društva Leše nastopa 8 let in svojo glasbo so prvič tudi posneli. V decembru 2012 so izdali svojo prvo zgoščenko z naslovom Pokošeno in nadspravljeno v 2012. In danes so pripravili večer, kjer bomo lahko spoznali delček njihove glasbe zgoščenke. Prisluhnili pa bomo tudi njihovim glasbenim gostom, ki jih prav lepo pozdravljamo med nami. To pa so oktet Suha iz zamejske Koroške, etno skupina Lajkoši iz Goričkega, pevska skupina Kulturnega društva Leše in društvo likovnikov Karinta Sprevalj. Danes torej predstavljamo novo zgoščenko in najprej bi kosem seveda iskreno čestitala ob izidu. Blaž Pavlinec je vodja skupine, zato prosim, da nam Blaž mogoče zaupaš, kako so potekale priprave, kdo so ljudje, ki so vam pri izdaji pomagali in mogoče kakšni so že prvi odmevi ob izidu zgoščenke. Težko je bilo, ko mi smo bili taki caganje, smo rekli, pa ne bomo, mi kaj pa ne bomo, no pa so rekli, pa dajte pa probate, pa smo probali, no pa probali levo, desno, pa nam je Marko rekel, ja, pa bomo pa, ne Marko, bomo pa z meni probali, rekel, imam lih en tak fajn travnik, bi pa lahko na mojemu travniku pokusili, no in smo na Marko na mojemu travniku pokusili, pa nec pravljeno, kar je gratavo, je gratavo, malo včasih teko prsteno, če tudi, ne taro gre, deš, pač ni, te sto bijo, ampak vseeno, poje se, a ne.
No, evo to, Marko. Marko je res bil tisti naš prvi, ko nas je potisnil naprej, da smo sploh tu naredili, ker mi ne bi kam da učhodili. To je bilo to. Je bil spet problem slikati. Kako se mu slikali, če ne pridemo skup, če ima eden po povdanjših, eden po noče, eden je vojski, eden kuhar, eden pa flajškar. No, in to je pole gospod Sandi Ocepek porihto, da smo, da smo naredili slikote, ko je ga na našem CD-ju. Seveda, uvitek je Igor Sineković namal pa to porihto, te je štimal, pa Rade Žaže, Rado Žaže je naredil stisko, uvitek in tu je gratavo, kar je gratavo. Kaj bo naprej? Mogoče že kaki utrinki ob vizitu, a je kdo že kak odmel, kak dober? Kar se kar posluša, bili smo sredo, če kdo posluša na radio Slovengrads, pa mi kar rečemo prijanje, ne, se kdo še vdaja reče, ampak fajn je. Pa smo malo tam smo govorili, tudi povedali, kaj je o naši muziki. Utrinki, ena pesem, še se tako je bo pole čuli, tisti naš liješki Triglav Volinjek, to je moja besedilo muzika, pa jo tako je rekel, Davorin je rekel, od malega do starega, vse jo radi poslušajo. Vse te čuli pa. Hvala lepa, Blaž. V mestu so nam pridružili lajkoši, lepo pozdravljeni, že prej smo vas pozdravili, ampak en aplavz ne bo škodil. Pa seveda, ker imamo vse tako naštimano, da vse štima, smo vas namestili levo. Lepo prosim, če se zdaj tak sprehodite kot na eni modni pisti, pa vas bomo vsi videli, pa vam zaploskali, vi se vte pa usedli od nas levo. Pa da ne bodo seveda suha grla, je tudi na mizjah mošt s pavorev koroških. No, takole smo nekaj povedali v naši zgoščenki, seveda ne bodo vseh pesmi danes zapeli, da bo seveda poslušanje zgoščenke, če ste jo kupili, bolj zanimivo tudi doma v kavču. Toliko za uvod. Kosti so očitno pripravljeni že za naslednjo skladbo, to pa bo soldaške. Kaj mislite, so bili vsi soldatje? Da ali ne, ni važno, zaigrati znajo vsi. Zimski kosci in soldaške.
Na Lišah je vedno veselo, če ne igrajo in pojejo kosci, pa zapojemo pevci pevske skupine Kulturnega društva Liše. Skupina poje 14 let, nastopamo pa predvsem na domačih, krajevnih prireditvah in sodelujemo z društvi v Mežiški dolini. Pojemo predvsem ljudske pesmi, ki so nam jih zapeli domačini in tako ohranjamo stare pesmi in tkemo vezi s preteklostjo. Vezi pa imamo tudi zimskimi kosci. Blaž je skupino v začetku vodil, sedaj pa že slabi 14 let, brez enega kosca spet ne moremo. To pa je harmonikaš, ki vodi našo skupino Silvo Gorenšek. Zapeli bomo dve znani slovenski ljudski. Zato vas vabimo, da nas pri petju tudi spremljate. Kleničke je prala pri mrzlem student, pa pride mi fantič koraj žen vesel. Prav milo jo praša, oj, deklica ti,
Zimski kosci. Blaževa zamisel. Kaj pomeni besedna zveza zimski kosci, starejši prav gotovo veste. Moja tašča Neža pa je takole razložila. To so tisti kosci, ko poleti niso hoteli devati, pa pred ko se po zimi, ko je bila pa pijača, deva pa ne, so pa prišli. Tako torej ni nič čudnega, da so zimski kosci še koncert pripravili po zimi. Saj poleti je pa kar vroče, a ne? Zimski kosci igrajo in pojejo stare ljudske pesmi. Starim melodijam pa dodajajo tudi nova besedila, ki jih piše njihov vodja Blaž. Da so verzi v hiši Pavlinčevih doma, vemo, saj tudi njegova mama ljudska pesnica. In tudi za to priložnost sta združila besede mama Berta in sin Blaž. V verze sta prelila zgodbo zimskih koscev. Štak so začeli. Leški pobe, stare mlade, čudno špilali bi radi. Inštrumentu res vejko niso imeli, pa so rekli. Vse, kar boš ti modavo, na tisto se bo pa igravo. Navaje Blaž prinese klavirsko harmoniko. Se silvomo pridruži svojo frajtonarco. Ko so staro Bojan bi na brusu rad, a prej jo mora Ivan še sklepat. Tudi grable brez zob se ponucat dajo, pa še čisto ekstra lesen zvok imajo. Davorin z leseno žlico takta se drži, rok pa svojo bučo škrabla, pa mu sledi. Na ribežel brenka mladi Izidor, Joži pa na palci zvonci, bo mnogim muzikantom vzor. Zravno pa še Drago z basom ropota, odzadi pa Martin s tamburico igra. Štaka muzika res redko čuje se, zato pa za LD vejko bolj zanimiva je. Pesem še ta domača res lepo zveni. Spominja starejše na davne mlade dni. Tudi naslednji pesmi koscev spominja ta na davne dni. Ko je na Lešah deloval premogovnik, so bile Leše res za Leše zlati časi. Pravo blagostanje, ob tem pa bogato kulturno življenje, pa tamburaške skupine, pa mandolinske skupine in še mnoge druge. Zato smo lahko zelo veseli, da kosci v program vključujejo tudi take stare tamburaške. In na naslednji točki bomo združili oboje. Zlate čase in tamburaške in zimski kosci. Thank you.
lesa. Tam je tekla, tekla živelka, tam je lišica, lisa iz lesa. Tam je tekla, tekla živelka. V naši sredi pa še enkrat prisrčno pozdravljamo naše naslednje goste, ki bodo sedaj nastopili. To so člani Kulturnega društva godcev in pevcev Gorički Lajkoši Gornji Petrovci. S Kosci so se spoznali na ravenskih srečanjih, kjer sta obe skupini nastopili. Lajkoši so Kosce povabili v Križevce v Prekmurju na mednarodno srečanje ljudskih pevcev in godcev, katerega vsako leto organizirajo. Kosci so se povabilu odzvali, šli v Prekmurje in danes na Prevaljah obisk vračajo Lajkoši. Pa še nekaj podatkov o skupini. Društvo so ustanovili leta 2003. Torej, iskrene čestitke ob 10. obletnici. Hvala. Z glasbo in petjem želijo ohraniti staro ljudsko glasbo ter pesmi z področja Goričkega in ostalega dela Prekmurja. Prebrala sem, da je predsednik društva in glasbeni vodja gospod Stanislav Črnko, zato bi ga moče prosila, da malo pristopi in da nam še kaj pove. Lahko. Ja, mo pa pozneje, dobro? A boste najprej zaigrali? Najprej bomo zaigrali, ja. Dobro, potem pa nastopa skupina Lajkoši.
Hvala, hvala. Samo malo bi povedal, mi na vejmo noči govčati samo po prekmursko, ne? Če štere na razme, naj spode pod napise, glede. Ja, zdaj pa eno takšno fajno pesmico. Ja, če bi vi znali, kakšna je fajna. Hvala. Zdaj, ko imamo mi tudi zimske kosce, ne, smo za njih pripravili prav eno kostcovo pesem.
rogov, kosa pa ostra, kositi da šlo. Zamel, pravla ka pride, se smrzlo vodov. Ja, zdaj te pa vi znali, kako smo mi do toga prišli, kad smo začeli igrati, ne? Mi smo veseli popevkari, smo dolgo na te študirali. Jezi pa radi, zdaj tu vam si, popevali celi den. Jezi pa radi, zdaj tu vam si, popevali celi den. Na goričkom sunce si, ja ne pali na krijavi, na naše se pali modri, je najvanov tata pove. Naše se pali modri, je najvanov tata pove. Ne denam več rastom,
Gorički lajkoši, najlepša hvala. Sem prašal šefa, a ponesem en tak velik šopek rož, ko imajo dve dami zravno. Je rekel, kaj pa je druga varianta, se rekel, taka domača malica. Je kar kroh pa salamo prinesi. Hvala lepo, hvala. Tako bomo kosili, ne zdaj, kaj bomo šli domov. Ne bomo kosili, zdaj bomo kosili. Tu pa mi imamo za vas, ne? Tu notri je DVD, ki ste bili pri nas 2010, ne? Pa nova zgoščenka, tiste je pa za grlo podmazati iz Prekmurja, ne? Obljubim, da bomo. Hvala, ne? Ker z nami še ostanite, veselo z vami, res. Etno skupina Zimski kosci je torej z igranjem začela pred 8 leti. Idejni vodja je bil Blaž Pavlinec, ki skupino tudi vsa leta vodi. Zato bi nekaj besed rada z Blažem še zdaj spregovorila, da izvemo še kaj več. Torej, Blaž, začeli ste pred 8 leti, bilo vas je pa takrat 5 muzikantov. Torej, mogoče kak spomin na začetek, zakaj, ideja, kako? Ja, na začetku še manj. Na začetku smo vas drago nagrej v njegovi uti, taj kadar je prinesel iz Prlakije novo vino. Pa je prišel Silvo ga koštat, pa smo se pa začeli tek širiti. Ampak prej, da smo gratali Zimski kosci, sem jaz imel tisto himno, ko smo jo prvi zapšeli, že prej napisano, pa tudi ime za skupino sem že imel prej pripravljeno. Torej, to je zelo veselo slišati, da ne, torej najprej 2, 3, zdaj pa kar že 10, danes so namreč brez enega. Torej, skupina se je pomnožila, skupina se je pomladila, torej, kaj pa je od vsega najlepše in najboljše? Ja, najlepše, sicer, danes enega ni zravno, ampak najlepše, kaj najlepše? Da imamo 3 očetje, zravno 3 sinove, čeprav, dobro, tam mlajši tezga, ko danes ni, on je tudi narodnjak, ampak, če imaš pa tako imam vero zdrago, ne, 2 metal rokarja po duši, pa špiljata še to muziko,
pa to je lepo. Rok pa da vorim. Blaško, nekaj besedil na zgošenki je tvojih, torej to so v glavnem pisali v narečju, so hudomušne. Seveda nas zanima, kako nastane. Najprej ti izbereš melodijo, potem kaj zapišeš, ali se ti najprej porodi besedilo, pa potem glasbo dodajaš, kako to poteka. Prvo se posveti, pa gre pa naprej. Ali pride muzika, pride besedilo, včasih. En stavek je dojst. En stavek je dojst, pa grata pesem, ali pa neče. No, se ste še slišali, kake lepe njegove. Blaž, seveda bi bilo prav, da slišimo, da Kosti torej nastopate 8 let in da ste v teh letih tudi sodelovali v raznih projektih, da ste že nastopali pravzaprav, kot ti rečeš, od Morske do Pirana, torej kje vse so Zimski Kosti že širili svojo etno glasbo. Ja, vrhno nastopali za Merkator je po vseh, po celi Sloveniji, to je bilo eno, pa so bile srečanja etno skupin oziroma ljudski pevci in godci, tudi redni udeleženci, vižari v svetu mestu v Žvabeku, ker smo tudi z oktetom Suha navezali malo, da se spominjamo, malo bolj skupine, da se malo srečujemo. Vsako leto po raznih teh domovih starostnikov, vsako leto ples, igramo ples, ja, ples v domu v Črni, to morate vedeti, kako prijetno je to, ko oni lepi otročki, ko plešejo, ko norijo na našo muziko, ker enkrat so bili Kingstoni pa svekli, da Zimski Kosti so zakon, ker je bolj ropotavo. ja. No, to je to. Delali smo tudi za... En je prišel, en študent je snemal za diplomsko nalogo film o tovornjakarjih, pa je mene čul, ko sem enkrat priigral te Avsenikove šoferske polke in smo posneli tisto muziko in on to podlago naredil tisti film, to je bo eno. Malo večji projekt je upa lani, tudi z Majo Cepek, ki je tudi dan sto, jo pozdravljam. Ima pevski zbor, imenuje se Dir in Daj, pa smo posneli 8 pesmi v narečju z njenim zborom, bil je tam upa pod naslovom Ljudski godci za otroki, za otroke, je upa pravzaprav učbenik za šolsko mladino. To je kar ena velika stvar, pač velikir ne ve za to. Toliko, Blaž, mislim, da sva povedala dovolj. V imenu vseh tukaj v dvorani, tebi in tvojim muzikantom seveda želim še veliko nastopov. In seveda bodite zvesti naši slovenski ljudski glasbi, tebi pa seveda še veliko pesniških navdihov. Preden pa nam bodo zaigrali leški muzikanti o leških muzikantih, seveda je besedilo Blaževo, pa dovolite, da Kosce tudi še predstavim. Torej, Blaž Pavlinec na harmoniki, vodja skupine. Silvo Gorenšek, diatonična harmonika, po domače igra frajtonarco. Se nekaj zašpili malo, ne gre tako hitro. Dragoš Ruga, lončeni bas. Hedvika, za to reče, zašpili malo, tako da bote videli, da ni playback. Na klepe igra Ivan Mirkac. Upam, da bo šlo igrati naprej. Davorin Širuga na lesene žlice in kdaj še kaj? Rok Pavlinec na bučo in ribežl. Bojan Pavlinec igra na različne inštrumente, na grable, koso, tamburico, s čim se nam bo zdaj predstavil, bomo pa videli njegov izbor.
nežno tamburico. Joži Boštjan igra na palico, zvonci in kragulčki. Hudičeve gosli. In zadnji predstavnik, ki mislim, da je tudi zadnji prispev v skupino Zimski kosci, to je pa Martin Brežnjak na tamburici. Takole, vse glasove inštrumentov ste slišali, sedaj pa boste slišali, kako skupaj zazvenijo pesmi o leških muzikantih in Vandrovčku. To je pesem o... Tak se nam dogaja. Vse, kar je to v pesmi, to smo jim vse doživeli, vse videli, vse pa so se nas klicali. Malo smo naredili rime, pa gre. Če se kjer prepoznal pesmi, je to samo na ključje. Smo liški muzikanti, čudno radi špilamo. Kdar ki je kaka gavda, zmir nad so povabijo. Ko so si da gut je mila, hitro smo ropotačle. Miha nas je nad povabo, smo do zutre špilali. Stari Franc je si na dubu, sem je fej zapiti dal. Spet smo špilale pa pili, dale si nostal bi zdrav. Se lukano je čira žinua, pa smo krenc nabija šle. Da bi jo vse trezva srečna, tak prvo šli svoje vse. Drugi dan pa voje ovse, pa smo spet kar šrangale. Zdrav smo bile pa malo jezne, kot ta gorša z vas se gre. Včak smo pa šle na okne, saj smo bile povabljene. Smo civo ovse gr držali, svojmi tu marijami. Pipa je na svojga jezna, koga domo še ni bilo. Mi smo ga ta zadnji videli, ko je mučko kelnarco. Mica je pa poba druga mu oblikla irha zguan. Da bi vse na vasi videli, da je oče muzikant. Kelnarca je tudi rodila, kdo je oče se ne ví. Pravijo, da zdaj venč pobo, nad gostilno sploh ne gre. Marko za drugi ni rad gleda, svojo ma pa čudno rad. Kdar pa kjer kjer oplavša, reče pobe, ne ga sran. Men na šihto šef obrajta, vse kar naredim je prav. Časih malo pozno pridem, a pa je ponedeljek glav. Zdaj že se na vas si bil, za kamam je sobnu sanguan. Saj me je posodi polno, saj sem liški muzikant. Še pa ki razpatne more, hitro naj pokliče nas. Špilamo na citre in pa zravnošena bas. A se kdo prepozna v pesmi? Vandrovček moj, oj tam bova vandra.
ljubca moja, poj z menoj. Po planinica, po dolinica, ljubca moja, poj z menoj. Oj, kaj bova pila, oj, vandrovček moj, oj, vandrovček, vandrovček, vandrovček moj. Oj, kaj bova pila, oj, vandrovček moj, oj, vandrovček, vandrovček moj. Sladkovinčice iz planinčice, ljubca moja, poj z menoj. Čirjava vandrovček moj, oj vandrovček, vandrovček moj. Malo pratice, malo salatice, ljubca moja, poj z menoj. Oj, kje bova spančkala vandrovček moj, oj vandrovček, vandrovček, vandrovček moj. Oj, kje bova spančkala vandrovček moj, oj, vandrovček, vandrovček moj. Gor na štalici, na kislamici, ljubca moja, poj z menoj. Gor na štalici, na kislamici, ljubca moja, poj z menoj. Veliko zadovoljstvo nam je, da lahko nocoj med nami pozdravimo tudi pevce okteta Suha. In kako so se spoznali s Kosci? Prvi njihov nastop je bil v gostišču Brančurnik, ko smo pripeljali in pripravljali TV oddajo o kulturno-turistični podobi Koroške to stran in on stran. Kasneje so se Kosci večkrat udeležili tudi srečanj vižarjev v Svetem mestu, kjer so prav tako sodelovali z nekaterimi člani okteta, tako so torej tkali vezi. O oktetu Suha je napisano, vam povem, zelo veliko. Nekaj sem izluščila, ali sem prav ali ne, bodo sami povedali. Začetki okteta Suha segajo leto 1980. Tedaj je študent glasbe Bertej Logar zbral okrog sebe nekaj fantov iz Suškega cerkvenega zbora, da bi skupaj pripravili nekaj pesmi za novoletno koledovanje. In od takrat naprej se je ta mala moška pevska skupina v različnih zasedbah redno srečevala in uživljala stare, že skoraj pozabljene domače ljudske pesmi. In iz te skupine se je razvil oktet Suha, ki je imel v teh letih čez 1000 nastopov, tako je zapisano, na raznih koncertih, domačih krajih in tujini. Čestitamo. Seveda, poleg tega aplavza so sprejeli tudi različne pomembne nagrade. Od leta 2007 naprej je umetniški vodja okteta Suha Edi Uraže in bi mogoče zastavila mu samo eno vprašanje. Najprej nas res veseli, da ste v tem prenatrpanem urniku, koliko sem gledala na vaši spletni strani, si vzeli čas in prišli na Prevalje. Hvala lepa, zelo smo zadovoljni. Res nas veseli, ja. Mogoče kako trinek z vaših nastopov, ki vse ste nastopali in predvsem seveda, kaj vam pomeni slovenska pesem. Jo, dober večer vam vsem kup. Tako predstavitev sploh nismo pričakovali, ker če pridejo zimske Kosci k nam na Svetem mestu,
Pole imamo ta večji gaudu, ker oni špilajo, kaj ker jim duša do. In mi smo tudi mislili, ne bomo sem prišli, bomo peli, kaj ker nam duša do, ampak če me tako vprašate, najlepši koncerti, ki smo jih doživeli in bilo jih je res že veliko, so bili tam, kjer smo neposredno imeli kontakt z ljudmi in smo z njimi lahko uživali. Najbolj fajn je, če vidiš publiko, če uživa nad našim petjem in potem je pa vse eno, a si v dvorani za 500 ljudi ali pa imaš 50 ljudi pred sabo, bolj pa jih imaš, tako pa v Ukrajini smo imeli, sam zdi, 3000 bolj kejko. Tako da, ja. Jo, dejč smo že potovali, v Avstraliji smo že bili, v Južni Ameriki smo že bili, v Ameriki smo že bili, na Švedskem, pa v Ukrajini smo že bili, pa v drugih evropskih državah in letis, in zato smo tudi sem prišli zdaj na zimske kosce, ne vem, če ne bo fligar do podu, letis se pa odpravljamo v Kanado, avgusta bomo šli za 3 tedne v Kanado, se že zelo veselimo in zato se pa tudi zdaj veselimo, da nas še smemo štiki vam zapet fejn apart pesmi. Hvala lepa, tudi mi se veselimo slišati vaše glasove. Oktet Suha. Oj, prišel sem na okence, podrkal sem na šajnice. A si zdrava, bolj bolna, oj, le bolj maš kupčka drugega. Ola draj, tula drih, ola draj, tula djom, ola draj, tula drih, ola djom. Nisem bolna, sem zdrava, tudi nimam kupčka drugega, tudi nimam kupčka drugega. Jaz bi fantično tršel, ko bi se te čarnek Bog ne bal. Ola draj, kula drih, ola draj, kula djom, ola draj, kula drih, ola djom. Če se te čarnek Bog bojiš, zakaj pa doma k ne ležiš? Zakaj pa doma k ne ležiš? Nisem prišel k tebi v vas, prišel sem le svojega. Ola draj, tula drih, ola draj, tula djom, ola draj, tula drih, ola djom. Ola draj, tula drih, ola draj, tula djom, ola draj, tula drih, ol jom. Ja sem man, fajn ponočni, fajn ponočni, grem vas po polnoči, po polnoči, grem po pol počas, pa prav za kratek čas, za kratek čas, se prujete hiš pomičem, hiš pomičem, in potem pa micko kličem, micko kličem. Miska prav, jaz te še poznam, antvortete tu če dam. Jaz sem Kračičev Juri, Miska Lotri Juri, jaz sem manžalben fan, pa čistno guant. Jaz sem Kračičev Juri, Miska Lotri Juri, jaz sem manžalben fan, pa čistno guant. Te paur se zjutraj zgodaj zbudi, zgodaj zbudi. Najprej bo gača, sti bo gača.
Gre gospodinjo cukat, naj gre kosilo kukat, kosilo kukat. Dekva stane tudi ti, stane tudi ti, zdaj se že dan da mi, se dan da mi. Krjat se pa vzdihuje se s pavrom, veseluje, ko gre po lijevo račenico sjat. Te fance en zeit pomodi, se pomodi, svojo rajžo zamoči, pa zamoči. Bole ga roke noge, a obe srce svoje srce. Glavca ga tud boli, ga tud boli. Solzne so nja, oči so nja, oči. Škrjan se povzdihuje, se fantu posmehuje, bil bi doma, stal bi bil pa zdrav. Škrjan se povzdihuje, se fantu posmehuje, bil bi doma, stal. Če mi pridemo z našega dela Koroške sem na slovenski del Koroške, tako da pojemo naše pesmi. In prvi dvije sta bili prav izpod june. Ko je prišel sem na Okence, je bila zapisana v 60 letih, tam v bližini Dirkš. Dirkše poznate, sončne Dirkše. In ta druga je pa tako bolj štek, ki gre spodne podjun, tam pa Bosnci, pa z tega kroja, Krančičev Juri. In zdaj bomo vam pa dve rožanski zapeli. Ta drugo bote dobro poznali, ker je pesem, ki je svetovni hit, tudi slovenski oktet je pel, seveda Vejko Gršik, kot pa mi, in napisal jo je pa Pavle Kernjak. Jaz pa moj vlaži, je pozno. Preda bomo vam pa tiste napovedali, kak je pri Lumpariji, vam bomo pa napovedali, kak je pri Devu. In tam bo pa Franc vam zapel za eno pesem od Deva, imam pa mujneč pod Kvancom. In tisti, ko tam melejo, niso samo mislili na delo, ampak tudi na zabavo, bote že čuli, kjeru. In mene se zdi, da še ti zimski kosci, ali? Še ti na Devu ni mislili. Sicer 8 let zdaj špilajo, pa so CD naradili, je zelo naporno pa vek Devu. Ampak, če jaz vidim, ko sem jaz v mojem življenju že Devu z kose, pa z vilami, pa z grobljami, pa se kiro, pa što je, jaz sem devo s tem, šti se vako špile. Oh.
sem prlopci zaspal, daj mi mlinač obstal. Sem prlopci zaspal, daj mi mlinač obstal. Nač ne di, nač ne di, Fitra la la la, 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 fitra la la la
poti, 8 let min da že poje zimski tust, ja, 8 let, ali. Mi pa 4. Borti tak dolgo. Zapele, sicer zdaj 4 je bo zdaj tak ljudske pesme. Bi vam pa rodi zapele tudi tisto pesem, s kjero je oktet Suha pravzaprav vrotov vsaj na Koroškem, na avstrijskem Koroškem, pa mislim, da tudi po vsej Sloveniji, pa tudi po vseh turnejih, kjer smo bili med slovenskimi rojaki, zelo znani so to pesem zelo častili, pa jo ljubijo. Vi jo poznate v malo drugačni obliki, jaz samo rečem Vesela jesen na rečne pesmi, popevka Vesela jesen je popevka in mi smo si jo pa priredili za naš oktet, zato je za naš oktet, ki je napisana v podjunskem narečju. Edwin Flisar je sicer pel, ampak on ne zna podjunsko. Čudno lahko pel, ampak ne zna podjunsko. In bi vam zapele po našem narečju. Napisala jo je pa velika prijateljica teta Suha, ki je na žalost lani čisto prezgode umrla, Anita Hudl, je napisala besedilo. In pesem je pa skoraj, lahko rečemo, himna koroških Slovencev. In za koje dele bote pa razbrali iz besedila, če ga bote zastopili. Pesem Anzi. Za pojmo dubi-dubi-dubi-dubala, dubala, to ime rad, to ime rad, spuskuje. Dubi-dubi-dubala, dubala. Dubi-dubala, rubancu šuvu, mapeloni, bumbabi. Rekli mama Anze ime je, bumbabi. Oni su zašnagali Johannes, bumbabi. Štule po ingu spuskuje. Štule po ingu spuskuje.
vaše tepija v glave vidi, da je najbolj potrebno. Ja, pokonim, vi gorte, jaz nemožem. No jo, saj do polnoči je še dolgo, ajde. Tebi vam pa še eno popevko zapeli, še oko, ajde oko. Aba je tako bolj, ne zamerite, da jih bomo vam zapeli, predvsem moški, na moški, ženske bolj burno bih pride v te pesmi. Sicer pa imam reč, da ne lažemo. Da ne lažemo, ne lažemo, če pojema spepejo. Smo obo ožejena, neba srvetila. Saj koj bi človek samo doma sedu, pa že mi vrde v odsvrkvalu. Kar klopu je kvor, dokleda ni za krmavu, ko nobu so pod svoje ješti močuču. Vajte nazirana, a što sta, aha, aha. Doma je pa kuče skar od vladu stanu sa. Doma je pa kuče skar od vladu stanu sa. Za škrovno srujte ja za doma švicama. Za doma švicama. Ko fejo bobe pa svoj jazik sučeta. Ga sučeta. Se koj bi človek samo doma se. Pardedu, pardevo, cvrkvadu, kar klopu bih bor, ko bi tajne grma bor, so v svoji bi veselo lepite brav. Ba bov je zirane, a što se ehe, švjetu pa nam bojem za ognizdu je. Švjetu pa nam bojem za ognizdu je. Za štrofo srujete ja za doma švicama. Za doma švicama. Je pa o jazi si mislema. Si mislema. Dvije bobi bla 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 bla. Niva doma švicama. Bobama pa jazik ne zaveže sa. Bobama pa jazik ne zaveže sa. Dragi obiskovalci, vaš obisk prireditve in aplavzi so prav gotovo največja nagrada in zadovoljstvo naši etni skupini in gostom. A danes bo skupina prijela še posebna priznanja, zato prosim vodjo javnega sklada za ljubiteljsko dejavnost, gospod Jožico Pušnik, da prevzame besedo in podelite v zimske kosce, pa prosim, da se pridružijo na odru. Lep dober večer tudi v imenu Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti območne izpostave Ravne. Ni 8 let okrogla obletnica, ampak mislim, da je pa izdaja zgoščenke pa tak dogodek, da je prav, da se zimskim koscom kot etno skupini zahvalimo za njihov trud, za njihovo delo in jim pa seveda s tem damo tudi vzpodbudo, da bojo nas še naprej razveseljevali
in da bojo še naprej delali, še posneli kak CD, ni še to konec, Blaž, veš. Javni sklad podeljuje Maroltove značke za 5, 15 in pa 25 letno delo na področju folklore, ker to je pravzaprav etnoskupina, ki spada v folklorno področje, saj ohranjajo našo kulturno dediščino, ki so jo včasih naši predniki, a ne, igrali na te inštrumente in se s tem zabavali. Danes je tega skoraj nič ali zelo malo, tako na odru pa še le lahko vidimo te inštrumente. Bronasto Maroltovo značko prejme Bojan Pavlinec. Bronasto Maroltovo značko prejme Drago Širuga. Prav tako bronasto Ivan Mirkac. Bronasto Izidor Mirkac. Ga ni. Bronasto Jože Boštjan. Tudi bronasto Martin Brežnjak. Bronasto Silvo Gorenšek. In pa Blaž Pavlinec. Vsem prejemnikom Maroltovi znački iskrene čestitke. Upam, da boste še igrali, da boste dobili še bronasto, še zlato in še častno, to je pa nad 30 let, tako da imate še kar nekaj dela pred sabo. Čeprav ste zimski, ampak ostante kosci. Hvala. Najlepša hvala. No, jaz pa tek rečem, vse mi ne špilamo za priznanje, mi špilamo za vas. Ja, ko je ravno tak čas podeljevanja, pa bi jaz tule nekaj prebral. In sicer takole, nekateri ustvarjajo ali glasbo samo izvajajo na najvišjih nivojih ter dosegajo svetovno slavo, drugi so glasbeno aktivni predvsem na nižjih, lokalnih nivojih, vendar svojo predanostjo nadomestijo mednarodno slavo in uspeh. Če pa jim uspe k svojim idejam pritegniti še druge, jih voditi, jih motivirati za redne tedenske vaje, jih pripeljati do odločitve, da rezultate svojega dela ovekovečijo z posnetim CD-jem. Takšen glasbeni zanesenjak je naš vodja Blaž Pavlinec. Za vse tvoje ideje, trud ter še mnogo drugega se ti zimski kosci zahvaljujemo. V zahvalo ti izročamo akvarel koroškega likovnega ustvarjalca Leandra Fužirja, ki je hkrati tudi velik pristaš naše glasbe. Naj te pogled na akvarel spominja na naše skupno ustvarjanje tudi čez čas v poletju, ko za košnjo tako ali tako ne bomo imeli časa. Ja, vse pa nimamo cajta. V avgustu gremo že v žlobek. Ja, zdaj pa, če malo pogledamo kosci, vsi vaši pevski gostje so že nastopili, se pravi, da bomo hmalo tudi še to reč nadsprejeli.
Samo nekaj lepega pa le še poglejmo. Kakšne umetnine na platnih so nastajale med prireditvijo? Ali mogoče lahko prosim gospoda Marjana Gregorca in Alojza Krevha, da mogoče kakšno stvaritev prineseta pokaza, čeprav vidimo, da so tam že nekaj nastajale in v pogled, prosim, aha, je že svetlobno osvetljeno. Torej, vsi kosci imajo svoj portret. Krasno. Torej, zelo kratek čas je potem. No, in še gospod Krevh, krasno. Ja, hvala lepa obema slikarjema, da sta sodelovala na našem koncertu in seveda pripravila lepa platna in lepe likovne izdelke. Hvala lepa. V zadnjem sklopu pesmi pa nam bodo zimski kosci kot zadnjo pesem zaigrali pesem, ki je bila napisana prav zanje. Glasbo in besedilo Ne bomo kosili vam mi, jim je napisal aforist Niko Brumen. Žal ga danes ni med nami, ampak vsi, ki ga poznate in če ga kaj srečate, ponesite mu lep pozdrav zimskih kostov tukaj sprival, medtem ko mu bodo člani pa itak odnesli svoj CD. Če bi pa bil Niko danes z nami, je obljubil, da bi nam prebral kak novi aforizem. Ni ga, ampak jaz sem pa izbrala tri stare, ampak vse veste, aforizmi so pa večni. Kaj pripravi moškega do tega, da začne razmišljati o večerji ob svečah? Izpad električne energije. Ko piješ alkohol, ti vsi želijo na zdravje, ko piješ pa zdravila, nihče. Tisti, ki dela nimajo, ga iščejo, tisti, ki ga imajo, se mu izogibajo. Ampak kosti se danes ne bodo izognili delo, zaigrali nam bodo zadnji dve skladbi. Zimski kosti. No, zdaj je pa tista, smo rekli, Liješki Triglav, Volinjak, naš Volinjak. Ali pa koroška pesem tudi. Na Uršlo goro, na Pencora duho, na gori na Murška, noge ozdravlja. Spice Matjaž lepo nas pozdravlja, Raduha kraljica koroških je planin. Jaz pa na Volinjaku imam zabit svoj klin. On pa na Volinjaku je zabil svoj klin. Korošci smo, zmiraj dobre volje, pridite k nam, tu vam bo najbolje, radi gremo. U koroške hribe, na Uršljo goro, na Pecora duho, na Gorina Murška, noge ozdravlja. Špice Matjaž lepo nas pozdravlja, Raduha kraljica koroških je planin. Jaz pa na Volinjaku imam zabit svoj klin. On pa na Volinjaku je zabil svoj klin. Ja, dragi moji, prej da nehamo naše predstave, ne bi bilo, če ne bi imeli te lepe scene, domače scene. Zato je pravzaprav krciva družina Motnik zadolžena bo, ampak mi bomo dali rožice, samo Militi. Milita, kuku. Thank you.
Za lepo vodenje, za veliko, veliko vse sorte misli, ko je povedala Hedvika. Ona je zmer naša. No, kar se pa vse strinjajo, še te prireditve, spet smešno povedal, jaz pa zmešam, brez moje ljubice tega ne bi bilo, ker prijateljice se vse moje. Ona je pa moja Vera, Vera, ona je vagonilna, ona me je terala, ker jaz sem že drimo, daj pa, mrmo pa, mrmo. Vera, prosim. Prišel pa Niko Brumen, pa je rekel, fajn je kosit, fajn je, bolj fajn je pa kosit. Ne bomo kosili vam mi, na malco se namudi, boste že postorili in sami naredili, ne bomo kosili vam mi. Ne bomo kosili vam mi, za nas so le druge reči. Usta kaj dati in malo ga srati, ne bomo kosili vam mi. Če nam ni kost naklepal, vsak pameten ve, da tek pač ne gre, ne bomo kosili vami. Zdaj tek dolgo smo že pri vas, da lahko postrižete nas. Se bomo gostili, posod vas hvalili, ko pri vas bomo kosili mi. Se bomo gostili, posod vas hvalili, ko pri vas bomo kosili mi. Tako, dragi obiskovalci, preden se poslovimo, bi se Zimski kosci radi zahvalili vsem, ki so jim pri izvedbi te predstavitve pomagali. Zahvala velja vsem imenovanim in neimenovanim. Občina Prevalje, KTO Prevalje, Kmetijska mehanizacija Miller, Serpa Ravne, Krajevna skupnost Leše, Transport Petrič, Elektrohober Tratnik, Hapro, Gradbeništvo Maklin Anka, Avtomuršič Leše, Koroške pekarne, Slaščičarstvo Polanšek, Slaščičarstvo Senica, Koroški radio, Transkor d.o.o. Ravne, Slatin d.o.o. Stanko Jelen, samostojni podjetnik. In seveda se najlepše zahvaljujemo tudi fotostudio Ocepek za fotografiranje in najlepša hvala Matjažu Kavtičniku za osvetlitev celotne prireditve. Da pa res držijo verzi, ki ste jih slišali v eni izmed pesmi, na paurih koroških je lušno živet, se noben ne brani na mizokajdet, pa kažejo kmetije, ki so tudi darovale razne dobrote. Kmetija Jakopič Mežica, Kajžer Mežica, Ladra Leše, Stočnik Leše, Prapr Leše, Papež Leše, Pečnik Leše, kmetija Ročnik Marjeta Prevalje in kmetija Stropnik Kristina Prevalje. Naj se ob koncu zahvalim tudi vsem gostom za sodelovanje. Hvala pa seveda tudi vam, dragi obiskovalci, da ste prišli.
Hvala za vaše prostovoljne prispevke in za nakup zgoščenk. In seveda hvala vam, zimski kosci, da smo preživeli en lep petkov večer v vaši družbi. Dragi obiskovalci, pa nikar se naj vam ne mudi kar domov. Zimski kosci želijo z vami deliti tudi malo malce, ki so jo dobili na pavlih koroških. Velja torej izhod desno. Zaključila pa bom prav tako z Brumnovo mislijo. Dan je bil uspešen, če ti je večer lepši od jutra. Upamo, da je danes tako pa lep, vesel in topel večer vam želimo. Hvala lepa. Če ne bi bil vas, tudi ta večer ne bi bil tak lep.